In dobrodošli nazaj v podcast Kaktus. Danes imamo spet zelo posebnega gosta, z nami je Kaja Casar. Hi. Finalistka šova, TV, šport voditeljca, fitness trenerka. Ja, tudi kmalu. Nisem še do konca, imam še praktični del za opraviti, ampak Okay, ja. ampak v glavnem bodoča, ja, v glavnem vse živo, ja. kar se da delati. Tako da ja, no, ponavadi začnemo podcaste, vedno ko prije nov gost, da se jo predstaviš v enem stavku. Ne vem, sem Kaja in šport je moje življenje. To zdaj že vsi vejo, tako da po mojem ne bi rabila povedati. Dobro, no pa se tudi še enkrat. Če kdo ne ve, Če kdo sam ni vedel, ti si ne bi drznil. No ja, dobro, bomo se danes pač pogovarjali tako, večinoma tako o tebi, ti tvoji professionji, ker delaš zelo veliko stvari. Se nabira, kar je. Ker se nabira, no ja. Pa tudi o šovu, ne? Ja, pa tudi malo šovu, Ja, ne. komod. Popularno si postala čist, ne. Pač, a imaš največ followerjev od vseh? Pa mislim, da ja. Pač ne vem Po mojem, zakaj ja, ne. in iz česa, ampak ja. Ker Ja. čudno je bilo, ker se nisem prepirala pa nič takega, da bi zdaj bila Vse zato. v ospredju in mi je bilo prav zanimivo, kako je skozi oddaje pač to bilo. Ja, sej, to tudi mene zanima. No, v glavnem, dej, Obisno, dej. bom jaz začel, prav, ker sem naredil intro. No, dej, kako se je kaj tako tvoje življenje spremenilo po šovu? Moje življenje se je kar spremenilo, pač najprej, za faks lih nimam trenutno časa, kar ni lih pohvalno, ampak delam toliko drugih stvari, da pač je trenutno faks ni moja prioriteta, ampak ga bom končala. Okay. Tako da ja, to pa pol itak pač, ajde, veš, da te bojo ljudje prepoznali, ampak ne čakaš takšne pozornosti, ko se pač odloči za tako stvar. In sem se rabila kar navaditi. Pač, ko sem prišla iz šova, sem po mojem bila 2 tedna zaprta v sobi, ker prav nisem mogla nikamor iti zaradi, ne vem, tako anxiety ali nekaj, pač čuden občutek imaš in imaš feeling, da te vsi obsojajo, pa tako ne. Da imajo vsi svoje mnenje. To pa je, ja. In sem rabila, da sem se malo navadila. No, zdaj je pa odlično, pač res sem na vseh krajih Slovenije, pa delam vse možno, tako da je top. Res, ampak a si bila pripravljena na to, si pričakovala tak odziv? Ne, jaz sem šla dejansko zaradi izkušnje, ker mi je bilo pač bila je korona, lih se je končalo izpitno, vsega sem imela vrh glave, tako da, in sem dobila pač sporočilo na Instagram in sem rekla, ok, why not, sem šla na audicijo, drugo audicijo in pol sam naenkrat me tako kliče, ja, kaj pač sprejeto si, 17. februarja greš. In ok, ni panike in itak sem spakirala pa šla. Aha, pa so v bistvu oni tebi napisali. Ja, oni so meni napisali na Instagram. Nisi ti imela, da bi ti pa to si videla, pa da bi se na to Ne, jaz prijavila, nisem pa... videla, jaz sploh nisem vedela, da se bo snemalo, ampak je fora bila, jaz sem vse te ameriške šove pogledala, ne bi lih tega na glas govorila, ampak dejansko sem pogledala milijon sezon. In pol, ko sem dobila sporočilo, sem pogledala, ok, ja, zakaj pa ne. Kaj, pol ena audicija, druga audicija, koliko časa Ja, v bistvu najprej en klic pa milijon vprašalnikov, pač za tiste vprašalnike sem po mojem porabila 2 uri, da odgovoriš res na vsa vprašanja. In pol, ko sem prvič odgovorila, sem jaz brisala, pa sem mogla vse še enkrat. Tako da to ni bilo smešno, ampak ja, to, pol te pokličejo in povabijo na prvo audicijo, tam je neka 4-članska komisija in te sprašuje milijon vprašanj od tebe, pač vse od A do Ž. Vse morajo vedeti. Ja, in pol greš domov in drugič so me pol poklicali nekje januarja in povabili na drugo zadnjo audicijo. Tam so bili še pol neki psihološki testi, pač nimam pojma, kaj so gledali, ampak po mojem so te karakterje ocenjevali, kjer se bo prepirala, kjer bomo tretjo, da so pač... tako, ki se ne, a ne, li? Ja, so je rabili so tudi par pač mirnih, ampak ja. Se še prijemo do tja, joj, sorry. Ful me zanima stvari, no, ampak se še prijemo. Tako najprej me zanima tako fitness, a ne, tako, kdaj si začela, tako se res tako kar hardcore ukvarjaš s tem, ali se ne zajebavaš tako pač malo. mene so starši že od majhnega, pač od 5. leta naprej treniram vedno nekaj, ne vem, karate, košarko, nogomet, res vse možno. Fuzbal. Ja, saj sodim ga zdaj. Zdaj sicer malo na pauzi zaradi tega športnega novinarstva, ampak ja. A ne? In ja, no, pol pa sem v drugem letniku sem nekako zapadla v motnje prehranjevanja pač in sem zgubila ful. V 2-3 mesecih sem po mojem zgubila tako iz, ne vem, 56 kg sem prišla na 40. In je bilo katastrofalno in pol, da bi pač prišla nazaj, pač pridobila mišično maso. Sta mi starša v bistvu tudi priporočala osebnega trenerja in to in tako se je v bistvu začelo najprej 2-krat tedensko, pol pa 6-krat tedensko. 6-krat tedensko. In ko si enkrat v noci pač... Kar se ja. da, ne. Tako,
kje pa tako dobiš toliko motivacije, ker tako se recimo jaz tudi hodim v fitness, sam tako, ker jaz recimo en teden ne hodim, pol mi vse dol par, pa sem sam god damn, ne, zdaj en teden nisem, ne da se mi spet, mislim en teden, en mesec, ne, tako. Kje imaš te motivacije? Tako? Realno ne rabim motivacije, pač meni je cool iti fitness, jaz se tam dejansko čist sprostim. Ta motivacija, da si konsistent. Po mojem je to bolj disciplina kot motivacija, ker se mi Disciplina, dobro, fair. Dosti krat se mi ne da, ampak sam pač grem. Tako da ja. Ja, se tako, te kaj tako žene naprej, ali si sam tako lejt, ne, danes nimam izbere piči. Večino časa je tako, ja, ampak ponavadi imam tudi kakšne cilje, ali je to ne toliko vizualno, po mojem po napredku, ko vidim, da ne vem, 5 kg več dvigneš, ali pa narediš 2 km pretečeš več ali karkoli. Squat PR. Ja, recimo. To ga sedi. Ja. Pa se to je tudi hobi, ne, se ti je jako to delati. Ja, Pa greš za to fitness, Ja. Pa tudi malo se podružiš, pa tako naprej, tako da ni slabo. Veš, veliki hod v fitness, malih je pa konsistent, pol se res tako s tem ukvarja. Ja, težko je dejansko standardno hoditi, no, redko kdo hodi konstantno. Ja, voda. Aha, hvala, ja. Vitamin, če rabiš. To sem že spila dan sama. Najjače. Okay. Ja, kaj pa napoved športa? A to si to po šovu, si dobila te priložnosti ali si že pred tem, kaj imela to v misli? Ja, ne, nič. Najprej je bila tista reklama od T2, to me je tako udarilo. Vznič me je bilo vse posod, ja. In to, no, pol pa sem naenkrat tako, jaz dobim pač klic in me pač vprašajo, če bi bila na tem žrebu za prvo ligo, ko je bila tam na Brdu pri Kranju. In jaz tako, ja, okej, komot, nisem imela pojma, kaj hoče od mene. In grem ja na en sestanek, drug sestanek in pol smo šli na ta žreb. Oni so tam pač meni povedali, ja, zdaj boš ti dobila 15 ljudi na to rdečo preprogo in jih pač sprašuješ. In jaz sem se v eni uri mogla naučiti in vprašanja, in imena, in funkcije, in vse. In ja, pol smo pa nekako so bili očitno pač zadovoljni z mano in smo se zmenili, da bom pač pobirala izjave na prvi ligi, tej Telemach, tako da. Hudo, mislim, jako, televizija, ti to kar ustreza. Meni to ful ustreza, sicer par let nazaj se ne bi v tem predstavljala, ampak zdaj mi je pa top. Itak nogomet me zanima, pol tekme gledam pač, pa še zraven delam, nekaj zaslužiš, tako da je to. Z kateri klub navijaš? Za Real Madrid. Ja. Kaj pa v Sloveniji? Ja, v Sloveniji moram biti pristranska, tako da. Fair, sej. Jaz se ne spoznam na futbol, tako noč, on pa je cel futboler. Aha, okej, za koga ti navijaš? Jaz sem za Arsenal. V Sloveniji? V Sloveniji je Olimpija, kaj? Ti si iz Murske Sobote? Jaz sem iz Murske Sobote, tako da. Ne govorite tega. Ostajam tam. Ne govorite tega. Okej. Ja, te dva modele, to si že rekla, da tudi verjetno bil tako klica, ne? Tako. Ja, to je pa bil en SMS in najbolj čuden SMS ever. Pač nisem dvignila na telefon, ker me je klicala neka neznana številka in nisem takoj dvignila. In dobim tako sredo ob 11, vem, da je bila ura ful pozno zvečer in dobim SMS. Ja, mi snemamo reklamo za domačega naročnika, nisem imela pojma niti kaj to pomeni takrat. In če lahko pač pokličem nazaj. In jaz res pokličem, pa se mi izmenimo za to prvo probo, ko sem šla pač v Ljubljano na to produkcijsko hišo, da so me pač fotografirali in te fore, da pač pošlje naprej te dvaju, če bo pač zadovoljen z mano. In jaz res grem in mi je bilo ful sumljivo. Najprej, kjer so dobili pač mojo številko, pol ob sredo ob 11 zvečer SMS in je bilo pač res tak. In pol jaz, ker sem takrat še imela pogodbo s Pop TV, sem mogla sporočiti pač PR-ovki, če lahko sploh. In pol mi ona tako napiše, ja, saj jaz sem jim v bistvu dala številko, sam sem ti pozabila povedati. Zdaj bo jezna name, ker sem to povedala, ampak ja, pač tako je bilo. In ker jaz skoraj ne bi šla, ker mi je res bila pač, ne, sumljiva situacija. In pol sem šla in smo posneli in je bilo to. Sicer je bilo naporno, ne zgleda tako, ampak je bilo ful naporno. Snemanja so naporno. To pa res. Pa milijonkrat sem skočila v vodo, pa iz vode, pa zunaj je bilo toliko, ne vem koliko stopinj, ampak ekipa je bila v bundah, jaz sem pa bila v kopalkah. Tako da je bilo prijetno, toplo. Ja, okej. Ja, tako, slabosti pa dobre stvari po šovu. A je kaj slabih stvari? Niti ne. Dejansko slabe stvari ne bi znala našteti. Ne vem, kaj bi štela. Kaj pa kakšni te hejteri, ne vem, pač to tako imaš, Saj koliko te mara, koliko imaš na živce, razumeš? Realno tako na Instagramu pa to jaz nimam nekega hejta. Okej, na 24 ur po teh portalih je itak hejt. Ampak ja to vedno piše. Eni pa isti ljudje, pa če šport, politika, karkoli, imaš tisto skupino ljudi, ja.
in z tega se pač smeješ. Ja, to. Tudi če na Instagram kako dobim komentarje, to ponavadi od takih, ko jih itak niti pogledala ne bi, tako da mi je vseeno. Ja, itak. Dobro, kaj TikToka ne uporabljaš? TikTok uporabljam sem čisto malo. Ja. Tam so katastrofalni komentarji. Tam so meni res jaki. To je najboljš, brat. Pač ja, se nasmeješ, tudi če leti name se smejem. Ja. Kakšni si tam spomnijo stvari, to je kar. Pa fora, ker so neki 10 let stari otroci. Ja, še manj. Ampak tako Instagrama, ne? Zdaj, ko imaš tako veliko število followerjev, ni easy tako vsak dan keep up story, pa posti regular, tako da si consistent, isto to, a ne. Folk pač recimo res ne ve, da je to res ni toliko lahko, kakor zgleda, a ne. A to ti je tako pomembna stvar, a si tako danes moram toliko dati stvari na story, ali sam tako, kakor daš, pač daš? Od začetka sem bila, takoj pošel sem bila res pod tistim pritiskom, ok, zdaj jih zanima, kaj se dogaja in sem vsak dan probala nekaj, zdaj pa sem se nekako tisto, ok, umiri se, ne rabiš vsak dan, ko pač imam, sicer je to skoraj vsak dan, ampak ja, nekako se navadiš, pa nimam več tistega pritiska, pa od začetka sem tudi, naprimer, vsakemu probala odpisati, zdaj se veš, da pač ne uspeš, ker pol sem lahko samo cel dan na telefonu. Tako da ja, ko kam grem, itak posnamem po te stvari z veseljem in mi je top. Zdaj, da bi pa bila pod nekim pritiskom, da res moram vsak dan, ne vem, 20 storjev, pa ne. Okay. Tudi po mojem vidi se, ko je prisiljeno ali pa ko je pač dejansko, ko hočeš. Tako, ja, mislim, jaz ne bi vedel, jaz tako tega ne delam, ker nimam sledilca, ampak ja, ne, sej, če je folk interakt stavo, pa kaj jih zanima, je pol po moje to ful lažje delati, ker ne delaš to sam zase, ampak tudi tako v bistvu interakt. Ne, ja, zanimivo je, ker vidiš, da ljudi dejansko zanima, kaj ti delaš live, to si pač ne bi nikoli mislila, ampak je tak. In tudi ta vprašanja, ko jih dobiš, ne vem, po 100-200, pa si tako, ok, ne moreš vsega odgovoriti, ker ne gre. Več se nabere tega. Ampak tako je ne, če greš na tak šov, pa dobiš tako pozornost. Ja, ne, saj meni je cool. Prva 2 tedna sem vedela, sem se rabila, da sem se navadila, zdaj pa je že čist, ok. Ja, saj tako, kaj pa tako pred šovom, ne? A se to se po moje že vprašam, tako bi te zdaj tako vprašal v vprašanju, a si se videla kdaj tako, da bi bila nek influencer, pač da bi imela velik following, da bi imela, ko imaš zdaj odgovornost, a veš, zdaj si influencer, pač daješ influence na... Ja, moraš paziti, kaj objavljaš pa kaj govoriš, to je res, ker pač piknejo se vsako besedo, tudi če pač ni nič takega, tudi če se včasih pohecaš, pa ne razume kdo, se upiče not v tisto in... Se zaradi tega. Pred šovom, jaz sem sicer imela tako ena, ok, ni bilo veliko, ampak 13,000 sledilcev sem imela pred šovom, ja, ampak nisem... Si imela swipe up. Ja, ampak nisem nekaj ful objavljala ali pa karkoli, pač ne vem iz česa, pač tako je bilo. Pošto kaj tako je na to veliko? Ja, pol pa tako iz oddaje v oddaje, tako prav, vem, da smo gledali Zanjo pa Nino prve oddaje vse skupaj, enkrat v Velenju, enkrat v Murski, enkrat pač vse posod. In smo prav tako začela se oddaja, pa je to kar šlo, veš, tako, po mojem, po prvi oddaji je bilo po mojem 500,000, tako iz nič. Sam naenkrat. Saj ste na Voju tu podrli rekorde, što je, da 1 milijon gledalcev na Voju. Kdo? Aha, ja, ja. Tako, pač. A si pričakovala, da bo pač tako se je šel slovenski, a ne? Ne. Pričakuješ neko poprečno pač tako reakcijo, ampak to je pa res šlo ful. Pa tudi zato, ker si sam 2-krat tedensko predvajalo. Pač jaz sem čakala, da bo od ponedeljka do petka in pol je bilo tako dan sam sobota, nedelja. Da še malo zavlečejo. Ja, in... Si prav, Saj realno materialo so imeli še ful več. Pač meni je prav žal, ker milijon stvari niso dali not. Koliko je recimo bilo noter v oddajah, pa koliko je bilo izven, koliko procentov bi rekla? 10% je po mojem v oddaji not. Samo. A tako so dajali zmenke strana, tako dogajanje v hotelu? Vse. Vse, naprimer tudi, ko smo imeli 3 vstala, smo snemali pogovore, ko je ena šla domov na ta obisk družini, ste ostali 2 pač snemali in smo se pogovarjali, kako bo zdaj njej tam pa to. In ko je prišla, smo se spet pogovarjali. Tega enega pogovora ni. Ja, tako, na koncu se mi zdi zadnjih 5, tako vse prej je bilo tako v redu, enkrat na teden šla ven, na koncu pa kar 3. Ja, tako 7-3 pač vanje oddaji. Mi smo bili vsi... Jaz sem bil na hypen za finale, tako zdaj sam še 5 in pol 3, in je prehitro. Ja, tam je prehitro, po mojem mnenju je tam prehitro šlo pač dol, ne vem. Bilo bi bolj zanimivo, če bi tam izpadale po 1. Ja. Ampak ne vem, ful so skrajšali. Mislim, da je bilo mišljeno, da je tako, ali je bilo kaj prišlo vmes, pa so mogli pol skrajšati ali nekaj. Po mojem, da ne, ker nam je bilo povedano, da bo nekje do aprila snemanje in tako je bilo pač 30. marca, mislim, da sem jaz izpadla, pol 31. je bilo finale, pa to je to. Tako da ja. Kakšna je pa tvoja izkušnja za kamerami na snemanju?
ko ste bili? Meni super. Mi smo se dejansko, jaz sem imela srečo tudi, ker sem bila z Anjo v sobi, tako da mi, da so se pač zaštekale in ni bilo panike, zdaj če je bila z, ne vem, s Carmen. Okay. Ali pa z neko tako bi po mojem bilo hujše, ampak ja, meni je bilo čist cool. A to so vas oni dali v sobe, ali ste se Ja. zmenili? Oni so kao rekli To so pred, mi psihologi vse skončili. Ja, po mojem so sklepali, da se bomo pač med sabo kregala, ampak nam so rekli kao, ja, mi smo vas dali skupaj po karakterjih. In okej, ajde, mene Anjo mogoče, ampak tam ne mi dat Laure pa Nine skup, Nine A sta vas Savnik, skup? ja, pa Carmen pa Sandra, Oh, pa Pija pa Janina, ko sta čisto nasprotje. Tako da po mojem so oni bolj računali na to, da bi se me kregali. To so po mojem na audicijah te psihologi. Pač ja, se to je tako si vejo, no, da te Ja, reality pač jaz šovi, da je Imela milijon teh background, ja. testov psiholoških pa vsega, tako da. Ampak kaj tako, je to se vse dogajalo tako spontano, vse to, ker ste se kregali, pa to, ali so vam Ne, veliko to tudi pa oni ja. govorili? Ne, nič Kaj nam morate niso delati? Nič povedali, niso? dejansko nič. Aha, pa je vse tako. To mi dejansko noben niti ne verjame, da je pač enkrat... Ja, to tudi jaz nisem, Je ne več- da je to, jaz mislim, da je malo zaigrano ali pa kaj. Ma, mi po mojem nimamo toliko takih igralnih sposobnosti, po mojem ne moreš imeti. kako ste bili lahko že iz prve to comfortable pred kamerami se kregati, a veš kaj mislim? Ja, A noben bi tako šaj tam? ne, niti nimam Če si odgovora šaj ne bi posebnega. prišel na ta šov. Ja, to je že verjetno, po ne. Okej, ne, mojem. fair, Saj ja, smo ja. rabili prvo oddajo, po mojem, da smo se navadili, ker prvo oddajo smo se bile tisto Ja. malo prestrašeni, itak nisi navajen kamer. Pol se nekako navadiš, pa proti koncu smo kaj preveč povedala. Ja, sej. In sploh pozabiš, da so tiste kamere tam. Mm. Kaj pa tako, a so se kdaj tako kregali off camera, pa so pa rekli, ta je dobra, pa dali kamere gor, recimo. Da bi še enkrat posneli to? Ja. ali? Da bi bil isti Ne, kreg ni bilo dvakrat, to. ni bilo tako. a? Ne, nikoli, pač nič nismo ponavljali na nič, tako da. Kaj pa če tako, ful me zanima tako, Ja, ja. osebno, zato tako ono, da je recimo ena ženska hotela eno, ne vem, napizditi, ali pa tako je nekaj povedati, tako, kar je pač nekaj pomembnega, kar se šova tiče, pa je rekla pol kamermanu tako, recimo, to moramo zdaj snemati, Ne, ni bilo sploh. Mi po pravem niti se naj ne bi družile pa to pogovarjale s kamermani, ker so kao oni niso pač del tega. Pač ja, režiser. ali Ja, tako. ampak nobenemu. Edino, kar mislim, da so mogle povedati, če je Kera hotela zavrniti vrtnico, je mogla povedati prej, ne pa takrat na podelitvi ali nekaj takega. A ja, So pa ja. naredili lepo s kamerami. Ja. To je ti- edina stvar. Vzdušje. no. Ti misliš, da je bila tako čist Gregorjeva odločitev, komu bo dal vrtnico, komu ne, ali misliš, da so mu kaj pomagali ekipa v zadnji? Tega ne smem povedati, ne vem. A, Realno nimam sorry. mnenja. Mislim, saj po mojem se je on... Pač, bilo bi logično. Ne, sam govorim zato, ker je malo čuden, glede na to, kje so stare toliko dolgo. Tako, no hate za vse ostale, a veš, tako malo. Ne vem. Okay, ne, se, Ja, določenih stvari pač. Ostane se še Bom minuto. tiho, ja. Okay. Kako ti je bilo pa, ko si prvič videla Gregorja? Vizualno je, ne bomo lagali, pač zgleda dobro. Šefe. Tako da ja, čeprav pač mi smo se itak mislili, da bo Franko, ne vem iz katerega razloga, ampak itak ena je to povedala in pol so se to mislila. Njega pa dejansko nisem poznala, tako da je bilo kul, da nisi pač vedel nič o njem in si ga dejansko spoznal. Tako da ja, pač prvih vtis je bil dober. Pa koliko punc misliš, da je šlo tja zaradi ljubezni? Nobeno. Ne moreš, če ga ne poznaš prej, ne moreš ja. iti zaradi ljubezni tja. Sploh ne veš. veš, kdo je, Ne vem, kdo bo. ne vem, kaj je bila fora, da so se vsi, ti si zaradi samo promocije, tle, sej, ali si zaradi tega, ali pa zaradi izkušnje, ni glih, da si, Saj itak, če greš to, veš, da bo neka izkušnja, veš, da boš dobil Ja. malo promocije, vse. Ne moreš pa reči, da si tam zaradi njega, če ga pač nisi poznal. Ja. To. Tako da to je smej, pač nobena ni bila tam zaradi ljubezni. On je velikrat ta point izpostavil, da zaradi tega mu kakšno ni všeč, a veš. Ma ja, sam, on tudi ni bil sam zaradi tega On tam. je, ja, tako se, da. pač on je pa še tako, ne najbolj, ampak tudi on je zdaj hardcore influencer. Ja, ne. itak, on tudi objavlja, tako da pač to je bolj tak, ampak Kaj pa, ne kaj pa, smem povedati, kaj kaj je bilo preveč. pa, a mogoče je še kaj bila scena, da so vsem zbrisali Instagram, eno vsem, ki so njemu pa še kakšnim. Jaz nisem bila v šovu v dramah, nisem zdaj v dramah, to pa- tako to da pa realno kar respekt. nimam pojma. Da si dobila tak following brez, da bi bila drama queena, ne? Ja, meni se to ne da. Če raje sem znana po eni stvari, ko je dobra, ali pa nisem sploh znana, kot pa da sem znana po tem, da sem pač se prepirala. Ne rabim tega. Ja, sej. Ja, kako pa to, da se, si rekla, da nisi taka oseba, pač karakter, da si, zanima me, kako to, da se nisi kregala, ker tako, realno vse so bile vsaj enkrat v drami, razen tebe, ti pa res si tako keepala low key, a veš kaj mislim.
Po mojem me je sojenje navadilo na to, da ne reaktam na določene stvari, ker pač jaz bi, majka mi bi marsikaj kjer je povedala, ampak pač si misliš tako, da pustijo glupo, ja, ne rabiš tega in sem bila pač tiho. Okay. Ker pač se s takimi osebami prepiraš, sam sebi slabo delaš. Ti slabo izpadeš na koncu tega. Ja, ne izpadeš lih dobro, ja, to je res. Kaj bi pa, če bi lahko spremenila eno stvar na šovu ali pa par stvari, kaj bi spremenila recimo? Nič, dejansko ne bi Vse je bilo to? Ja, ker mislim, ni bilo vse to, bila sem pa jaz, tako da pač ne bi nič spremenila. No, ne bi nobenega actiona svojega spremenila. Niti ne, ker vse, pač kar sem mislila, sem pač povedala, to je to. Ja. Nimam kaj za spremeniti. Kjer ti je bil pa tako favorite date, ko si ti bila kar na veliki date, tako gledam, to ne sploh nisem. Ja, če pač... Polona. Sneak this, yes. Ej, ne vem, po mojem nogomet, ko smo igrali fuzbal tam na tistem group date, ali kaj je bil. Tisto je bilo to. Pa Logarska je bila to v redu. Ja. Ne vem, pač ljudje so mislili, da jaz zdaj tekmujem res sam zato, da bi pač z njim bila tam, ampak jaz sem drugače ful tekmovalna. Sploh v športu, ko si pač od majhnega v nekem športu pa tekmuješ, hočeš biti vedno prvi. Tako da tega po mojem ene niso dojela oziroma niso razumela, ker pač niso v tem not in je bilo malo čudno, ampak pač to je res nekje, ko pač ne popuščam, jebi ga. Ja, tako, ti si prišla do finala, polfinala? Ja, pač tri smo ostale, polfinala, pol. No, tako, ko ste snemali z družino, a ne? A tako, kako je to izgledalo? Pač tako, ker tako ni glih neka navadna stvar, a veš kaj mislim. Pridejo domov, kamere, ekipa, vse se postavi. Moji so rekli, da so bili mirni vse, dokler niso kamermani pa ti, ko so nas ozvočevali, ti ste začeli zvočnike pa to montirati, takrat so pa bili konc. Še sestra, ko res govori ful, 10krat več od mene, ni govorila nič. In itak starši pač niso navajeni kamer in tega. In že to, da so bili za, je ogromno. Bilo je pa drugače ful cool. Pač predstavili so slabše, kot je bilo. Tako moram povedati. Ker ni bilo ti... Ne, vse je cool je izgledalo, ja, ampak eno vem, da so naredili tako neprijetno kao tišino, ampak tišine ni bilo. Pač to so... Ne vem, kako jim je to ratalo. Ampak ja, pač tisto mi je bilo tam smo igrali pač na našem dvorišču, vsi skupaj fuzbal, pa noben ni snemal, tam oddajo. Ampak dober šov je pač, ja. A misliš, da bi tvoji starši kaj drugače reagirali na Gregorja, če ne bi bilo kamer? Več bi govorila, pa ja, ati bi ga sigurno kaj več vprašal. Pač zdaj je bilo tisto tak, ne veš kaj vprašati, pa kaj bo primerno, pa vseeno malo paziš, da ne izpadeš čudno, tako da so zaradi tega pa tudi bili zadržani, no. Ne, si kar predstavljam, no, tako. Ne vem, tako ful, to mi je kar hitelo, ko sem gledal na koncu šov, ko so rekli, da bodo zdaj spoznali družine, sem bil tako, to pa me kar zanima, kako bo zgledalo. Ja, mislim, okej, moji so se zavedali, da pač to je šov, zato tudi ni bilo nekega ekstremnega pritiska, pričakovanja ali karkoli. Zdaj po mojem, če bi pa neka bila tam, pa se res tega ne bi zavedala, pa bi bilo malo hujš. Ja, to je res. Kakšno imaš pa zdaj po šovu še odnose z Gregorjem? Zdaj se nisva že slišala ful dolgo. Edin, kar se res to srečala na teh svaj dogodkih, ker so pač oba del... So ambasadorja. Oba so ambasadorja pri Petri, jaz sem bila sicer že pred šovom, on je zdaj naknadno in pač to se srečava, tam se pač pogovarjaš normalno in to je to. No, ko se mi zdi, da z ostalimi skršnimi, no, da ni glih tako... Ja, z dosti mi je skregan. Ja, tako... Ne, čist cool, mislim, nimamo zdaj nekih pogovorov ali karkoli, ampak ko se pa vidiva, pa pozdraviš, pa poveš karkoli, brez problema. No, tako... Kjera ti je šlo pa najbolj na živce? A boš povedala, kaj ti je? Se ne rabaš name dropati, samo tako, kaj ti je pa šlo najbolj na živce? Kaj mi je šlo najbolj na živce? Iskanje pozornosti s prepiri. Ok, ja. To si kar verjamem. To jih je kar ene par bilo, tako da. A prav tako so se nalož sam, da bi bile kamere na njih začele prepirati? Ja, ko jim manjka pozornosti, pol se začne malo. Ali pa tako malo proba na rahlo, če bo kjera reagirala in... Tako, ja, ker recimo Polona je malo pretiravala takrat, no. Tista reakcija je bila, ja. Sicer okej, saj razumem, ampak sorry, pač, če ti spoznaš osebo, s katero bi bil v razmerju, je starost tvoj osnovni podatek. Pač ja, to že prvo... A to je tako 18. Ja, konto sem, da pač, ja, ne moče povedati, kao, ampak ne razumem, zakaj pa je toliko popizdila, ker tako bi izvedel čez par dni ali neki, ne vem. Ja, pa se pač
mislim, ne vem, starost je pa res nekako ne rabiš skrivati. Čak, Mislim, saj si ko izgleda, kot da ne vem kaj, ne, res, ne vem to. Ne, to je bilo mar, pa Ampak tudi reakcija. Je bil bila pa taka. viral klip, a ne, tako ne bom lagal. No, evo, vsaj nekaj, pa šel je bil dober. Ja, šel, to pa je bilo. kar Ne, napredno. takrat smo prišli z Logarske, pa smo bila čist nenaspane in se tam sedeš tako na kavč na poln udaril, sem bila, kako se zdaj dogaja. To Nobena bo- nič, saj se je videlo Ani nam pa moj obraz, mislim, da je lih tak bil, tisto, kaj je zdaj lih bilo. To pa... Elej, ne vem. To ti šov naredi. To je res šel. Moja šov pa situacija, po mojem, ne vem. Ko si ti toliko časa tam noter, to ste bili v tem hotelu. Ja, v hotelu smo bile, pa Hotelu. sploh nismo nikamor nismo šle, pač mesec in pol. Si taki blede, ko si toliko časa tam, mislim. Ja, drugo ne delaš kot... Mislim, a veš, ti si res tam skosa, ne? Ja, ne hodiš tako ven, ne vidiš frendov. Ne, ja. nič. A tako, kako se pa s tem tako soočala? Tako? Vse mi je bilo, mislim, tem najožjim sem mi tako povedala, pač kam grem, ker ne moreš sam Ne moreš zginiti. kar dipati, ja. Čeprav vsem sem rekla tako, ja, sem pa enem tednu kao nazaj. In pol se je malo zavlekla, ampak mi smo se pol tako zaštekale med sabo z določenimi, da mislim, ne pogrešaš nobenega, pač odklopiš čisti, v nekem svojem svetu smo tam bile, tako da. Čist. Ej, a tako to finalno oddajo ste snemali tudi v tem sklopu tega snemanja, ali ste to še pol posneli? Ne, to je vse bilo v sklopu Aha, snemanja. sprav. Ja. Ste mogli res biti tiho. Ja, Kom- vse sem. Po meni si bil nek lik, je bil, sem videl, neki so... Ma marsikaj se je govorilo, ja. Prva je bila to, ker pač, ko smo mi bila na teh domačih zmenkih ali teh, pač, ko smo Ja. spoznavali familije, pa to, so nas pač ljudje tam z njim videli. In naprimer mene tisti, ko so v Murski videli, so avtomatsko mislili, aha, okej, pol je ona zmagala, če tam hodi z njim sama. Ja, In tako pol to en nekje napiše, pa drug, pa tretji. In je ja bilo- zdaj tak internet. Ko, Ja, tako da se takoj razve. Noben pa vseeno do konca ni vedel 100% kaj bo. Kakšne imaš pa kaj plane zdaj naprej še v življenju? Si Zdaj rekla na faks, kaj pa študiraš? Ja, kineziologijo v Kopru. Kaj je to? To je Kineziologija. veda o Sorry. človeškem telesu, gibanje človeškega telesa. A biologija tako? K- Anatomija, ja, mišica, A, pač ok, funkcionalna ja, anatomija, pa te Moraš vedeti fora. vse koščice v telesu. na Ja, pamet. je kar jebeno. Sicer najbolj zajaven predmet je gimnastika. Ti lahko si voditeljica in vse to in še faks delaš zraven, da nisi padla. Ne, fakt sem se zdaj odločila, da pauziram eno leto, ker ni Ne gre, šans. to še res moram reči. Mi imamo na faksu pač 15 predmetov, ne gre skozi, da vse drugo delam pa še to, tako da je bila najbolj pametna opcija, da zdaj pauziram, ker imam še eno priložnost do oktobra, ampak ne smem pač govoriti. In me najverjetneje tudi nekaj časa ne bo, tako da je faks trenutno na Kaj pa pauzi. tako, si kaj razmišljala še o kakšnih teh resničnostnih šovih? Mislim, kak tip kmetija pa to ni zame. Ja, kaj zdaj greš ta, eni grejo? Ja, na ni kmetijo? na radi pa Apolona. Fuck, nisem Kam vedel, greste kdo, na kmetijo? ampak- Ja, obe gresta na kmetijo. No, zato mislim, pa niti zanimivo, mi ne. nismo vedeli, pač mi smo videli, ko je bila tista reklama zunaj. In tako vidimo, če to je Nina. To pa zdaj že ne pretiravanje, ampak glej. Mama To se leta. bo zdaj snimalo. Ja, mislim, da se že snema, ja. Že snema. Kmetija? Se zdaj se, To sem čakaj, jaz danes videl, bo ko na sem voju mali. tu prva epizoda. Danes. Ja. Jutri pa na Pop TV-ju. Ok, evo vojo, jaz imam vojo, to kupite vojo. Zdaj moram jaz sponzorirati vojo, ki mi follova. Tako Aha. da ja. Ja, na voju to bo Samo na vojo, en dan prej, drugače pač. premierno. En dan prej. Ja, tudi ne razumem, kaj je pora, da je en dan prej tako. Ja, po Pač lahko bi bil mojem, en teden prej, a pa tako, da bi jih dal ful več, Ja. a ne vem. ja, po mojem lih to, da pač hočejo malo, da se... Ampak to pa je vsak dan kmetija. Mislim, da ja. A ne bo samo v vikendih. Ne, mislim, da je vsak Da dan. ne bo samo v nedeljah. na koncu. Ne, če je v ponedeljek, če bo vedno vsak jutri. dan. A, Ja, Ni ja, čez teden. 100% bo čez teden. Ja. Ok, ne, to je nice. Tako da ja, kmetija odpade, sanjski moški 2 isto odpade, ne bi šla. Sanski moški 2, se to loki bo. Ja, Mislim, sam, A to je bil zdaj prvi? Če bi gledal logično, Ja. bi mogel biti. saj bo, če, Saj bo. mislim, da so že celo pač tile castingi pa te fora. Že spet Može psihologi lauf. iščejo. Ja, Ivo, lahko gresta. Ja. A ja, ne. Za promocijo. Ne, mislim, da se pripravljam jaz za tega. Ne. Kako si postal? Ne, tako da ja, reality, mogoče, mislim, ne, niti zvezde plešejo, pač jaz nimam plesnih sposobnosti. Kaj pa ti je boljš tako pač pred kamero nastopati kot TV voditelj, tako da si Mhm. užival, Da ali uživa, ti je boljš ja. tako, da si set, pa da pač, da ni uživano v bistvu. Kaj? Ja, če ni v živo, nimaš takega pač pritiska.
to, ko je v živo. Zdaj, na primer, jaz imam to kar Ja, kaj trema. Ja, sicer zdaj sem se že kar navadila, ker sem zdaj že pač ni dolgo, ampak sem par tekem sem dala čez. Ampak ja, pač ti imaš, na primer, ne vem, če 90 minut je tekmo, zadnjih 5 minut do konca tekme si ti komaj lahko neko vprašanje na hitrico pripraviš, Glede tekme. ker je pač rezultat Ja, ti odvisen. gledaš tekmo in pol Ja, ti ja. pripraviš vprašanja. Jaz sem pač vse čas na tekmi in pol zadnjih 10 minut hitro saj imam cela novce polnih teh. In si na hitrico napišem pač. A to sploh ti pišeš, ti noben drug ne napiše? Ne, jaz si napišem, ja, odvisno. Ja, to Vse zato so tudi hodili pač punco, ki se kao razume v nogomet oziroma ima nekaj zveze s tem, da pač pol veš vprašati, da če gubijo 5 nič ne vprašaš, a kaj je pa pač šlo narobe danes, če je šlo vse pač. Tako da, ja, se moraš na hitro naučiti tista vprašanja in pol ni popravka, ker je v živo, tako da. Ja, Je kar tak, no. kar napeta si Tako da predstavljam. tisto na svetu je po mojem malo bolj tako sproščeno. Pa lahko si bolj ti, tu pa pač sprašuješ, saj na tebi. Moraš res razločno vse govoriti, sploh pa v živo, a veš. To je ja, v živo, ja, pa imena moraš vedeti. Imena moraš Sem vedeti. šla že prej tako pozbalar. Kdo si pa ti? Kdo si ti? poznam te. Okej, ja. Aha, z mano je se- ta pa ta. Se je casar, ne, ni Ja. časar. Noben ne ve, ja, pač Jaz sem 5 črk ful imam. živčen, res nisem vedel, kaj ne rečem, zdaj da ne bom 5 zdaj- črk Cesar imam je hotel pri... reči. Ja, vse je, cesar je časar, samo ne to, kar je. Casar. In pač ja, Pravilno. in ne vem s kje pač, ampak ja. Je nekaj, veš, na Instagramu ne moreš imeti čaja, pa si pa... Ja, in pol vsi sklepajo, da sem časar s čajem, ali pa cesar, ali pa karkoli, samo ne to, kar sem. In obstajajo pač milijonkrat pač bolj zapleteni priimki, ampak ne, moj je vedno težava Se manj je več. Manj je več. pri priimkih. Ne, pač manj zakomplicirano, no, vse ni važno. Ni važno. Sorry. Da ti bo, Ok, zdaj pa še za na konec hitra vprašanja. To dobi vsak gost in point je, da v bistvu odgovoriš iz glave, da čim manj razmišljaš. Aha, okay. Iz glave, iz kje pa? Ok, Pusti mi da vod. pusti da vodam. Kjero super moč bi imela, če bi imela lahko eno? Nevidnost. Nevidno. Zakaj pa? Ne vem, da bi hodila vse posod, pa me noben ne bi videl. To mi je bilo zanimivo. Zato si ponavadi neviden. Da vidiš, kaj se ljudje pogovarjajo brez tebe. Ja, fair. Ok. Če bi bila lahko kdorkoli, kjerakoli oseba, ki je živela ali pa živi za en dan, kdo je bila? Ojej. Moj pes. Ne smeš Oseba. živali? Ja. Aha, ok. Sem diskondo moral reči oseba, ker Ja, ker smo že imeli smo tako. že imeli pse. Aha, ok. Ja, Ja, sej je če mu gre tako dobro, pa sam leži, pa je pa spi. Enkrat smo imeli pes od kraljice. Ona je angleška. Ja, da bi en bil rad pes od kraljice. Na pol pa mi jaz angleška kraljica je bila. Ok, ne, lej, kako pa... Fair. Tle ni napačnih odgovorov. Odgovorov. Kdo ti je dal najboljši nasvet v življenju? Pa če mogoče veš, spomniš, kaj je bil ta nasvet. Moja bati mi vedno daje ta dobre nasvete. Najbolj to, da se pač naj ne oziram na mnenja drugih. Pa Ja. to ti itak pomaga skozi življenje. To ti res pomaga. Fair. Okay. A bi rajš prevrtela čas naprej ali nazaj? Jaz bi ostala v sedanjosti, ampak če Si- že, To bi najrajš. po mojem naprej, nazaj več ne bi hodila, ker sem že bila enkrat. Naprej, a se ne bojiš, kaj se lahko zgodi. Ti si pa prva, kaj je rekla naprej. Res? Tako Prva. Od full folka. Ne vem, Več zakaj ne bi rekel nazaj, ker naprej. sem itak že vse doživela, zakaj bi to še enkrat. Sej, ampak tako, a veš, folka je strah prihodnosti. No ne, mene ni, jaz pač komaj čakam, kaj se bo zgodilo. Dobro. Kako bi šlo naprej? Tako je, ne. Če bi lahko pol šla spet nazaj? Ne, glih, to je fora. Aha, To. fuck, jaz sem zdaj v najboljših letih. Ja, sej. Pol bi šla naprej, tako. Svi bilo isto Nič, stara. torej grem na dopust, tako da ne morem, ni šans, ne morem iti naprej. Če bi pa šla, pa bi tako šla max 5 let. Ja. To še pol Več boš 27, to še gre skozi. Ok, nice. Kjera žival bi bila? Pes. Evo, si jih dobila psa. Dobila zdaj. Zdaj bomo. Noč ali dan? Noč. Ok. Okay. Kaj je tvoj moto v življenju? Vedno Imaš bodi, kakšen? ja, vedno bodi boljša verzija sebe. Vedno bodi pač boljši, kot si bil dan prej. Aha, ok. Make more sense. Ok, kaj ti pa pomeni denar? Ja, lagala bi, če bi rekla, da mi nič ne pomeni. Pač itak z denarjem večino stvari si privoščiš, pa tako naprej, tako da mi pomembni
veliko, ker pač brez denarja ne gre, ampak ni pa zdaj najpomembnejša stvar, pač itak je tu več drugih stvari. Pač družina pa prijatelji, to je tako vse na prvem mestu, ampak je denar tudi pomemben pač v lifeu. Pač hočeš pa nočeš dan danes tako. Ja, noben pač noče imeti manj denarja, vsi ga hočejo več. Pač ja, ampak pa tudi tako, a veš, ko pač folk pravi, da ti denar ne prenese sreče, ampak ti jo pa pomaga lažje doseči po neki strani, če me Ja, vprašaš. definitivno. Mislim, saj si lahko srečen tudi z manj denarja, ampak vseeno Boš ti pripomore, lažje greš skozi življenje, če imaš denar. če ga imaš. Ja. Ja, okej. Brez katerih treh stvari ne moreš živeti. Tako predmetno, ne. Aha, predmetno, ja. Telefon, kreditna kartica, pa avto. Jo, brez avto ne gre več. Ja. To že dolg ne. Okej. Zdaj pa povej z eno besedo, kdo je Kaja. Pozitivno. Če bi mogla eno, ja, jaz sem vedno taka, da. Tudi če je vse negativno, bom obrnila nekako na pozitivno, tako da. Optimist. Lepo. Fair. Evo, lej, upam, da so te gledalci malo bolj spoznali, tako zvedeli kaj novega, tudi tako o šovu, ni za kaj za content. Manj je več. Manj je več. Ne. Ti jo skozi težil. V glavnem, hvala, da si prišla še Ja, enkrat. hvala vama za povabilo. To je to, no? To je to, a ne? Hvala, da ste gledali. Se vidimo. Čau.